Lepo pozdravljeni. Naše prve minute namenjamo slikarju Janezu Vidicu, ki je v Mariboru preživel dobršen del življenja po drugi svetovni vojni in se v mestu zapisal kot nepogrešljiv likovni in kulturni ustvarjalec druge polovice prejšnjega stoletja. Ob literarni zapuščini Franceta Forstneriča, za katerega je slikar opremil številne knjige, so bila tokrat v univerzitetni knjižnici Maribor javnosti prvič na ogled slikarjeva pozna dela. Po dolgih letih pa je obojen spomin na enega vidnejših in priljubljenih slikarjev, ki je v Mariboru pustil številna prepoznavna dela. Janez Vidic je bil rojen leta 1923 v Ljubljani. Svoje prve risbe je ustvaril med drugo svetovno vojno v taboriščih, po vojni pa je študiral slikarstvo in končal specialko za zidno slikarstvo. V Mariboru je od leta 1945 do smrti 1996 ustvaril številna prepoznavna dela. Značilnimi slikarskimi motivi senenih kopic, rožnih tihožitij s pridihom minljivosti ter z detajli vzorcev ljudske umetnosti. Slog in motivika, ki izvira iz kmetskega življenja, tako rekoč, da je tista, ki je Slovencem pisana na dušo nekako. Redko kateri umetnik je tako blizu duši naroda slovenskega, kot prav Janez Vidic. Njegov slog je zelo daleč od tega njegovega zgodnejšega akademskega realizma. Razvil se je v neko tako stilizacijo, recimo, ki bi jo morda lahko celo našli daljne odmeve v naivi, pa tudi motivika je podobna. Tako da sočasno pa je seveda kot ilustrator delal veliko, veliko z rizmo in ta njegova prepoznavna rizba se odraža tudi v sočasnem slikarstvu. Zanimiva je ena slika morda, ki je nastala po kapi njegovi, ko se je podobil kot Kristus, ki je pribit z roko, na križ tisto roko, ki je ni mogel več uporabljati. Tako da ena taka pretresljiva izpoved v sliki, ki se pa drugače imenuje Vetrniki. Janez Vidic je obvladoval specifične slikarske tehnike, kot so slikanje na steklo, na steno in še posebej zahtevno tehniko z grafito. Stenske slike, nastale v 60., 70. in 80. letih prejšnjega stoletja, so še vedno ohranjene v nekaterih šolah, bankah, v mariborskem kopališču. Na pol javnih del imamo v Mariboru kar precej in Janez Vidic je bil resnično zelo prisoten v Mariboru in njegova dela so se lahko videla dosti krat, ne da bi šel v galerijo. To, kar je pa najbolj specifično, je pa z grafito tehnika, kjer je treba uporabljati več slojev zelo tankih ometa na steni in potem različnih barv in se potem omet v bistvu praska, strga se dol in to je zelo zahtevna tehnika in tudi je treba obvladati materiale in resnično risbo zelo dobro. Tukaj pa dejansko je tehnika tudi drugačna, gre za enostavno, enoslojno pač praskanje, s tem, da je pa sama slikovna površina oziroma površina stene že naprej obarvana, tako da je to, kot bi rekel, kot neka risba oziroma upraskanka na že obarvano steno. Tako da resnično specifika, ki je v naši likovni umetnosti, ki jo zelo redko srečamo. Sploh pa v tem obdobju, recimo, to so pozna 60-ta, pa tam zgodnja 70-ta leta. Pobuda za razstavo slikarskih del Janeza Vidica v Univerzitetni knjižnici Maribor je nastala ob sočasni predstavitvi literarne zapuščine Franca Forstneriča, ki jo je knjižnici predala hčerka Melita Forstnerič-Hajnšek. Vidic je za založbo Obzorja namreč ilustriral več kot 100 knjig, med drugim tudi pesniške zbirke Franceta Forstneriča.
Po dolgih letih obojeni slikarski opus Janeza Vidica, vključno z zadnjimi slikarjevimi deli, ki jih je za razstavo prispeval vnuk Luka Vidic, pa kliče po večji in poglobljeni retrospektivi tega slikarja. Na mariborskem opernem odru je pred kratkim zaživela opera Italijanka v Alžiru. Komična zgodba in zahtevna Rossinijeva glasba sta operno praizvedbo doživeli v Benetkah daljnega leta 1813. V tokratni režiji italijanskega režiserja Piera Francesca Maestrinija je opera Italijanka v Alžiru dobila svežo in sodobno odrsko preobleko. Gledalci pa so videli prvo uprizoritev te opere na mariborskem odru. Ob predstavi smo se pogovarjali z nekaterimi ustvarjalci. Alžirija danes. Harem Paše Mustafe, ki si na veličun svoje žene Elvire v podobi Andreje Zakonšekrt zaželi evropsko ljubico. Mustafa seveda želi vsem moškim pokazati, kako se potepta ženski ponos. Kot naročeno, takrat z ladjo v Alžir prispe markantna zapeljiva Italijanka Izabela, ki glas in stas daje argentinska mezzosopranistka Guadalupe Barrientos. I love this role. I love the funny part of the role. And we are preparing like a crazy diva and it's so psychodrama, you know, you can do whatever and get funny and amuse and work with your colleagues and we all get amused and fun. It's hard work because we have to amuse the public, not only us, but it's very funny and it's a hard role, but also it's exhausting for the body because we have to be with all the energy. You know, the other day I said that when we are doing a drama, it's just you have to concentrate and express feelings, but if you had to get funded to amuse people, you have to give everything to be in contact with your co-workers more than in a serious opera, and it's very, very exhausting. I wanted to have a very characteristic Italian woman with a very strong temperament and with a very strong sense of family and always able to keep things together. So that's a normal things that happens usually in Italy with the Italian people. And you know, we're Italian, we're almost famous for being a matriarchal country because the mother, it's a very important thing, and around her all the family is held. So. A Izabela je čisto zadovoljna v ljubezni s svojim Lindorom. Za Mustafa paskuje načrt, da bo postal član izmišljenega eminentnega reda pod copatnikov. Slednji mu narekuje prehranjevanje, spanje in brezbrižnost do dogajanja naokrog. Tako lahko Lindora in Izabela pobegneta. Proces vaj je bil zelo zabaven. Kot lahko vidite, vsi solisti, cel ansambel uživamo na odru. In smo že med vajami samimi, ko smo postavljali celo opero z režiserjem Maestrinjem, zelo uživali, iskali trenutke, kjer bi ljudi, kjer bi publiko nasmejali, da bi res bila to ena zelo dobra opera bufa. Italijanka v Alžiru sodi v kategorijo opere bufo oziroma komične opere, a to ne pomeni, da je tudi za pevce proces dela lahkoten. Bom prav zase rekel za mojo vlogo Lindora, to je vloga iz liričnega tenorskega repertoarja in mislim, da je to ena najtežjih vlog, kar jih je v tem repertoarju. Tako da sem sam kar veliko delal, študija je bilo veliko, dela je bilo veliko, pomagal nam je dirigent, pomagali so korepetitori. Tako da, če je že opera komična in lahkotnejša, to za nas, ki pojemo, ne pomeni prav nič od tega. Tudi ostali pevci imajo zelo zahtevne parte. Rossini je zelo zahteven, kar se tiče pevskega vidika, ampak na koncu moramo na odru pokazati, kot da je to povsem preprosto in lahko, tako da se trudimo. Upam, da nam bo uspelo. Martin Sušnik bo Rossinijo dopustil, da ga še bolj prevzame. Rad bi namreč naštudiral vlogo grofa Almavive v Sevilskem brivcu. To je moj Rossinijev debi.
Tako da se prvič srečujem z Rosinjem in mi je zelo všeč, kljub temu, da je težek, kljub temu, da so kje kakšne težave, ampak zelo uživam v tej vlogi. Mi bo prej reči, da ste ga vzljubili? Ja, še kar, ja. Pod opero se podpisuje italijanska ekipa ustvarjalcev. Režiser, dirigent, scenograf, kostumograf, oblikovalka luči, vsi so Italijani. They know this music better than anybody. We are suffering because I am Argentinian and I have to learn this Italian, Italianish thing, so. With Rossini, the humor, Rossini was a very funny man, was always related to his times. So the actualization for him was always important, although maybe the issue was put in the past, he had anyway some references to the actual times, because that was what makes comedy always actual, a satire of costumes like Balzac, let's say. That is why the actualization in comedy, it's allowed, because otherwise it's just a formal thing and not a funny thing and not entertaining. To be entertaining, it has to make people recognize some things that are still moving us and playing with us, let's say like this. Pomlad je čas, ko v Mariboru ponovno oživijo dvorišča. Tisti skriti prostori znotraj ulic in hiš, ki dajejo mestu avtentičnost, domačnost, s projektom živih dvorišč, ki se je razvil v času Evropske prestolnice kulture, pa tudi vsebino in čisto posebno ustvarjalno dogajanje. O ideji živih dvorišč smo se pogovarjali z idejno vodjo in producentko Katjo Bek-Kos. Kulturno-socialno zasnovan projekt Živih dvorišč je nastal pred 3 leti. Organizacijsko jedro sestavlja ekipa 4 ustvarjalk, ki verjamejo v koncept nove kreativnosti, umetnosti, ki prihaja na dvorišča meščanov. Projekt Živa dvorišča se je začel zelo spontano ali pa organsko, ker je ulično gledališče, festival uličnega gledališča, smo želeli nekako malo bolj povezati z samim mestom, z mestnim jedrom, z njegovimi prebivalci. In Gorov Sojnik je imel ideje, mogoče pa pokukamo na ta znana, o kateri je že nastala knjiga, se pravi na ta znana dvorišča. In smo se povezali z Jernejo Ferlež, avtorico knjige Mariborska dvorišča, in potem smo začeli v bistvu raziskovati. Teda prvo leto je bilo poskušati nekako iz ulice iti v te pol javne oziroma bolj intimne prostore, delovati tam skupaj s stanovalci, participatorno ustvarjati. V bistvu smo se odločili, da bi radi odprli kulturo za prebivalce mesta oziroma za vse prebivalce mesta. Ne? Nekako smo dobili občutek, da je kultura ena zelo dogovorjena domena nekaterih. Ne? In nam se je dopadla ta zamisel, da bi pač odpirali za ljudi nasploh, ne, te prostore kulturi. Vseeno po večini zadnja leta delamo projekte v javnem prostoru, ne, in smo naredili tukaj en obrat in smo rekli, če hočemo na primer, da neki skupnostni kulturni programi dolgoročno zdržijo, se pravi, da so trajnostni, je potem treba najbrž prebivalce mesta spodbuditi k temu, da sami sodelujejo pri njih, ne, se pravi, da sami uživljajo mesto s temi programi. Živa dvorišča so bila zastavljena kot socialno-kulturni projekt, v katerega so vpete tako v obsegu kot vsebini miniaturne intimnejše vsebine. Zaenkrat se pač še vedno koncentriramo na neke ustvarjalne vsebine, se pravi, ali imamo koncerte, ali imamo razstave, predstave, branje oziroma pripovedi, instalacije ali pa druženje ob ognju, pikniki. S tem želimo seveda tudi spodbuditi mlade ali pa ustvarjalce v Mariboru, da pomislijo malo na drugačen pristop, se pravi na pristop z prebivalci, na malo na bolj participativne formate, ki po moje še manjkajo v mestu. No. Da se nadejamo, da v sodelovanju z univerzami, z univerzo in pa z srednjimi šolami, da mogoče se tukaj še pa potencialno v prihodnosti kaj
zelo zanimivega iz Cimi in da bomo mogoče pa, ne vem, v prihodnosti Maribor mesto, ki ima pa največ takih formatov, ki so v tem trenutku v velikem pohodu v Evropi. Živa dvorišča so edinstven projekt zaradi posebnosti mesta, ki ponuja številne neodkrite prostore v mestnem polju med javnim in zasebnim. Predvsem neokrnjenih v smislu gostinskih in trgovskih verig, ki so zapolnila podobna dvorišča v drugih mestih. Priznanje inovativnih lokalnih skupnosti Srce Slovenije in nagrada študentom v okviru Challenge Future sta potrditvi, da je koncept pravi. Eden uspešnejših trajnostnih projektov v Mariboru po Evropski prestolnici kulture tako resnično živi z mestom in lahko razširja mrežo. V tem trenutku jih imamo 9 živih, ena so bolj živa, ena manj živa. V Rožnova 7 je pač tisto dvorišče, ki nima prebivalcev in kjer imamo pač neko bazo že zaradi tega, da imamo nekaj možnost nemoteno delati. Medtem ko ostali so predvsem skoncentrirali na Gosposko, tam smo najbolj živi. Ostali so pa tudi pač zelo občasno, včasih tudi samo enkrat letno. Na takem nivoju, po moje, tudi nismo moteči za prebivalce. Tudi v prihodnosti mislimo nekako razdeljevati oziroma graditi program na ta način, da je na eni strani pač neka dvorišča, ki so bolj stalno živa, neka dvorišča, ki so pa pač enkrat na leto kot festival dvorišč. Živa dvorišča delujejo po tem principu, da se z ljudmi, ki živijo v mestu, poznamo po imenih. Ne? Mislim, tak je... ne vem, mogoče nek prostor, kjer vsi poznajo tvoje ime, ne? Se pravi, ko prideš, ti je domače. Ne? Če ti še ni domače, ti postane domače in naslednjič, ko prideš, si že del, ne? Tega. Mestna dvorišča se spomladjo ponovno prebujajo in vabijo z delavnicami in dogodki, kot je alternativni način osvetljevanja javnega prostora z delavnico, kvačkanje svetlobnih gnezd iz vrvi. Prav na prvi pomladni dan bodo na dvorišču Kneza Koclja s pripovedmi študentov Ferija zaživele tudi zgodbe stanovalcev, ki so se skozi leta odvijale na dvoriščih Maribora. Človeški glas je najbolj elementarno prvinsko glasbilo. Ubrano zborovsko petje je pri nas ena najbolj razširjenih dejavnosti. Petje v manjših zasedbah, a kapela brez inštrumentov pa velja za posebno dragoceno in tudi zahtevnejšo obliko petja. Predstavljamo 5 vokalistov, ki so se združili v glasbeno skupino A Kamela in v unionski dvorani s kratkim koncertom mladim približali način petja A Kapela s posnemanjem različnih glasbil. Glasbeniki prihajajo iz okolice Celja, od leta 2007 pa ustvarjajo edinstven zvok z lastnimi priredbami slovenskih in tujih skladb. Ko včasih se ti zdi, da vse čudno je, želim si, da lahko bi spremenil svet. Sami začetki so nekje leta, mislim, da 2007, ko je skupina Naturally 7 gostovala v Slovenskih Konjicah. Tam sem jaz z eno zasedbo bil predskupina, Jan Šilec, naš bariton, je pa bil na koncertu, sicer tudi z glasbene družine, njegova družina sodeluje v skupini Amadeus. In potem je nekako tudi na podlagi tega koncerta vzljubil ta način, se zaljubil v kapelo, začel razmišljati o nečem podobnem v Sloveniji in potem sva skupaj preko Facebooka, kjer sva se prvič srečala, začela razvijati idejo eni taki moderni, sodobni, presežni a kapela skupini z temi vocal play elementi, od oponašanja torej inštrumentov, kitar, beatboxa in vsega ostalega. Življenje je lepo, če ga živi, tako kot ponuja se samo, ne da ti ga spremeniš. Dejansko potem že na prvem našem festivalu, ko smo se ga odeležili, smo zmagali in potem smo rekli, pa dajmo to furati naprej, ne? Da vidimo, do kam pač gre. Ne? In zdaj načeloma v bistvu imamo še vedno, kako bi rekel, to sprotni ta cilj, ne? Pač nekaj dosežemo, pa si rečemo, ok, no fajn, zdaj pa gremo naprej, ne? Ker recimo mislim, da imamo zelo trenutni naš cilj je pač iti, ne, na Vokal Totalu Graz in se tam nekako doseš nek dokaj odmeven rezultat. Oh,
glasbi sem že odkar pomnim, no, razni zbori, tudi solo petje sem šla vaditi. Drugače pa v A Kamelo sem prišla že kar na začetku, torej okoli 2007-2008, ker sva se poznali že z Barbaro. In potem je Barbara nekako poznala Jana, Mateja in smo se skup spravili kot ena celota. Vedno imamo nek nov cilj. Nikoli imamo tist, samo do tistega cilja, tistega pridemo in pa hočemo imeti naprej. Ne. Definitivno turneje po Evropi, po svetu, biti ma pač prepoznavn, da lahko mi delimo tako kvalitetno glasbo kot je A Kapela. Da v bistvu, da mi nekako lahko pomagamo ljudem preko glasbe, da tudi mi širimo glas o tem, ne. Od nekdaj pač, ko nastopamo, ne, imamo vedno mikrofone pa zvočnike gori, ne. In pač to lahko ti izkoristiš tako, da poješ, pač, da se samo ozvočiš kao akustič mal, da pač te mal pojača, lahko pa to izkoristiš tako, kot pač mi izkoriščamo, ne vem. Že tak so nastavitve za razno razne glasove, so drugačne, ne, že ne vem, so pravno čist drugačne nastavljen mikrofon kot basist, recimo, ne. In potem še probavamo z raznimi oktavri pri basu, da je še bolj prezentni, bolj močni bas, je, kar pač ne možeš naravno dobiti ven, ne. Ali pa ne vem, kakve efekte, kot recimo kakve elektronske malo glasove, da imaš malo tistega efekte, kakaj zraven druga, da ni pač čist normalen glas, kot da je pač zborček pel, ne. Če naredim, še ni tak prezentna oziroma egzaktna ta kitara električna, kot pa če ti to pojačaš z mikrofonom in zvočnikom in pač narediš in potem res prbije ven in ljudje ne morejo verjeti. Ko stojiš sam na odru, si odvisen samo od sebe in pač nastopaš in pokažeš tisto, pač, kar si pripravil. Ne? Tukaj je pa nekako skupinsko delo, kjer da vsak posameznik pač vse, če se le da, od sebe in si potem v bistvu še tu bolj zadovoljen, ker pet članov da neko skupno energijo, da je potem nek lep rezultat. Improvizacija je samo del aranžmaja, lahko, ki se jo pač vključi v sam aranžma. In sicer pa pač, da je aranžma mora biti zanimiv za publiko, da se nekako gradira, da ima zanimive elemente. V taki konkurenciji A Kapela glasbe je dobro, če imaš vsakič kaj novega, da vsakič kaj novega pokažeš. Večinoma smo poslušali recimo švedsko skupino Drill Group, potem novejši so Naturally Seven iz Amerike, pa sedaj Pentatonix. In se tudi nekako po njih smo se začeli ravnati in iz tega so se potem nekako oblikovali tudi naši lastni aranžmaji in smo upletali te elemente v naše skladbe. Trenutno se odločamo za to, da bi začeli delati na avtorski glasbi. Do zdaj imamo najbolj avtorske zadeve, so zaenkrat priredbe. Trudimo se, da bi vsaka skladba, ki jo izvajamo, imela nek naš pečat, da je vseeno, čeprav mogoče je pač poznana v izvedbi raznih drugih skupin, da dobi z naše izvedbo nekaj našega, da ima mogoče drugačen ton, drugačne elemente. Za razliko od drugih slovenskih a kapela skupin mogoče je pri nas prepoznati malo več tega oponašanja inštrumentov. Največkrat posegamo tudi na bolj moderna področja, ne gre toliko za neke tradicionalne ljudske skladbe. Čeprav smo ravno zaradi enega projekta z folklorno skupino razvili en tak lep koncept ljudskih priredb, priredb ljudskih pesmi s temi modernimi pristopi z prav drugačnimi aranžmaji. In to bo nekako tudi naš prvi projekt, ki ga bomo ovekovečili s posnetkom. Razmišljamo o prvem albumu, ki bi nekako letos v prvi polovici leta še naj nastal. Tu nekje smo mislili zaokrožiti en tak koncept ljudskih pesmi v moderni sodobni a kapela izvedbi. Thank you.
Ob koncu današnje oddaje le še hvala, ker ste bili z nami in vabljeni v našo družbo prihodnji teden. Nasvidenje.